Dober dan vsi skupaj. Danes vam bom predstavil moj proces urejanja YouTube videov, ki pa ni tako hitro in enostavno, kot si eni mislite. Da posnamem vse zunaj na kolesu, vzamem GoPro Hero 9, hrbtni nosilec, nosilec za bilanco in rezervno baterijo za GoPro, če mi baterija zmanjka. Zdaj v kameri imam 256 GB veliko spominsko kartico, kar pomeni, da imam prostora za enih 5 ur pri 4K 30 fps resoluciji, ki ga nikoli ne zmanjka, saj baterija zdrži približno 1 uro 50 minut. Seveda šparam z baterijo, ko za kakšno dolgo turco tja čez 4 ure ponovadi rabim sam eno baterijo. Glede snemanja mi je v zadnjih tednih najbolj všeč chest mount, ker ima hitri način odpenjanja z žabco in se najbolj vidi, kaj počnem. Kamero pripnem od spodaj gor in jo nagnem pod kot, da ne snema samo noge. S tem kotom se še lovim. Do zdaj sem že velikokrat zbrisal posnetke, ker je bil premehen kot in je snemal sam noge in bilanco. Nosilec na bilanci je malo neroden, ker nima žabce. Sem že prav dati gor ukrivljen nosilec z žabco, ampak je fajfa preoska in preveč okrogla, zato nosilec ni stabilen. Tako da je treba odbiti kamero z tega hitrega nosilca, z te žabce in jo pol zašraufati na ta nosilc za bilanco. Ni praktično, zato tudi dosti ne uporabljam, ker je malo preveč dela. Ko vse posnamem, prenesem posnetke na računalnik v svojo mapo, zaradi tega, da pol ločam posnetke za druge YouTube videe. Za urejanje videov uporabljam Premiere Pro, ni zastonj za uporabljati, drugače imaš tistih 7 poskusnih dni, ampak pol je 20 € na mesec. Mene dela to nobenih stroškov, imam svoje vire in lahko uporabljam brezplačno. Zdaj vse posnetke uvozim v program in naredim proksije. To pomeni, da program vzame originalni 4K video, naredi različico v slabši kvaliteti, ki pol jaz to uporabljam za urejanje videa. Da lahko pol urejam hitreje, brez zamude, ker sem dokaj omejen z računalnikom. Kar pa se tiče kolesarskih posnetkov, na katerih je še polno drugih podatkov kot hitrost, dolžina, srčni utrip, pa uporabljam Garmin Vrb. To je pa čist brezplačen program. V programu lahko dodajaš podatke, jih premikaš, spreminjaš barve, edino kar rabiš je video in feed ali GPX datoteko s tvoje vožnje. Enostavno odpreš program, klikneš Create video, daš ime, neseš noter video, ga daš na timeline, in potem klikneš to ikonco, da lahko naložiš noter feed datoteko. Zdaj lahko enostavno sam dragaš sem noter ali pa iščeš po računalniku. Tole se ti odpre, klikneš Shift Div Slog in se ti naloži default layout. Zdaj prvo, kar je, klikneš Geometric Sync in izbereš, kje se nahajaš. To lahko narediš, da povlečeš to rdečo pikco, kjer se nahajaš. Recimo, da se nahajamo klele. In potem še klikneš Activity Start Time, enostavno klikneš Done. Zdaj pa samo še izbereš svoj layout, klikneš Templates in izbereš tistega, ki ti najbolj ustreza. Recimo, da mi je ta všeč, lahko z desnim klikom zbrišeš in klele pod Gouges imaš pol še vse druge podatke, recimo dolžina. Ko si enkrat zadovoljen, sam klikneš Export in Target Quality priporoča na Medium in enostavno klikneš Export. Zdaj, vozni časi so čisto odvisni, koliko močen računalnik imaš in koliko dolg video je. Če koga bolj podrobno zanima opis tega programa, lahko naredim dodaten video samo za ta program, ker ima zelo veliko različnih in uporabnih funkcij. Ker mi je urejanje videov všeč, se včasih zgodi, da pozabim na čas in kar naenkrat zmanjka dneva in ni več časa za kolo. To se mi je do zdaj zgodilo že 4-krat. Na srečo so bili vsi dnevi recovery in ne intervali. Drugače pa za urejanje videa povprečno porabim nekje 4 do 5 ur. Ta čas se počasi niža, se postajam vsakič bolj hitrejši z uporabo bližnjic za urejanje, kot recimo rezanje, obrezovanje levo-desno, prilagajanje resolucij videa in še bi lahko našteval. Resolucijo zmeraj spremenim na Full HD 1920x1080 in čekam kompozit. Ko govorim, zmeraj normaliziram zvok na -2, da je zvok zmeraj na istem nivoju. In pa ko urejam zvok, nikoli ne sme doseči nič ali več. Drugače bo zvok popačen, kot na primer tako. Zdaj barve GoPro-ja so kar redo,
ampak zmeraj malo bolj poživim, da vse izgleda malo boljše. Zato se zmeraj igram z barvami, ker je vsakič malo drugače, glede na vreme, sonce, sence, ponavadi dan žive barve okrog 70 in nasičenost nekje na 115, odvisno od situacije. Če daš preveč, je pol problem, da barve ratajo nenormalne ali pa preveč žive. Tega se rajši izogibaj. Zato res pazi, da ne greš preveč. Na koncu dam še kakšno glasbo, da zapolnim tisto praznino, ki nastane med govorjenjem ali pa kolesarjenjem. In še enkrat na hiter pogledam zvok videa in glasbe, da se vse lepo sliši. Ko sem zadovoljen, da je video v redu, ga izvozim. Zdaj jaz imam tukaj svoje nastavitve za YouTube in imam shranjeno v prednastavljenem profilu, tako da mi ni treba pol vsakič isto. Zdaj resolucijo imam 1080p 30 fps, odkljukano maksimalno globino, ker sem gotov, da mi čisto nič ne pomaga. Profil je high, level 4.2, bitrate encoder je CBR, torej konstanten bitrate, naštiman ga imam pa na 40. Zdaj ta mi najbolj ustreza glede na kvaliteto in kolikor sem jaz testiral do zdaj, ostalo je pa kot se vidi. Video mi ponovadi izvaža glih to, kolikor je dolg, to mi pač omogoča računalnik. Naložim ga na YouTube, ampak le se delo ne konča. Zdaj moram dodati naslov, kratek opis videa v mojem že prednastavljenem opisu in slikco videa, ki ga naredim v Photoshopu. Več o Photoshopu ti lahko razložim v kakšnem drugem videu, sam napiš dol v komentarje. Ker imam kar nekaj angleško govorečih gledalcev, za njih prevedem naslov in opis in naredim podnapise na YouTubu. To mi ponovadi vzame 1-2 uri. Ko podnapise končno končam, je video pripravljen za objavo. Če delam kakšen tutorial video, kot recimo tale, mi vzameš kakšnih 5 ur, preden sploh začnem snemati, da si napišem tekst, kaj bom govoril in da ne spustim kaj pomembnega. Odkar sem začel delati te vloge, sem se odločil, da bom zmeraj naredil še angleške podnapise za ostale gledalce, ki ne razumejo slovensko, saj sem prej imel videa v angleščini in ne bi omejeval nobenega, še posebno, če jih zanima življenje slovenskega kolesarja. Hvala vsem, narod se na ta kanal, lajki, komentiraj in se vidimo naslednjič.